Smo hoteli iti prvo po evropski pešpoti in startati do obale, iz doma do obale. Rekli, za en teden, za en teden. Pa so rekli, ja, da greva potovati do Rusije oziroma do Mongolije. Ja, kao, vidva, ne, flash, vidva. Prvi sva s konjem, prvi sva... Da je malo daleč. Ja, da je malo daleč. Prvi sva rekli, da greva po Hrvaški, ampak so nas upozorili, da so tam v gozdovi še mine. Tako da je kar nevarno. In prvi sva rekli, nič, ostane nam Slovenija. Ja, veš tisto, v krok riti, v žep, ne. Tako da najlepše je doma. Očitno smo našli pot. Oba dva rada potujeva in sva gledam tudi, da imamo dva psa, konja. Sva rekla, da daleč jih ne moremo prijeti, ker na avion verjetno konje ne vzamejo. Tako da sva rekla, nič, grejo po Sloveniji. Evo, to je vse, kar imam. Prvič sem se odpravila z malo denarja in z malo materialnih stvari nekam na pot. Jeva kar pride, no. Rekla sva, saj jaz sem bolj štatrala s tem, da bom zdaj pa jedla vse iz narave. Dajte se razmontirati, pa bude nekaj spil. Boma, ne? Boma, en sok, prosim, ja. Glede na to, da so srečali toliko prijaznih ljudi in s konje še posebej te vabijo, ljudje se nismo mogli opreti raznim poticam oziroma hrani. Mi smo štartali iz Prebolda, pa smo šla ob Savini proti Celju. Iz Celja smo šla čez Savinjo proti Celjski koči in iz Celjske koče proti Kozjanskem. Spala smo v spalkah in spodaj smo imela podloge v naravi, pod milim nebom, pod zvezdami, v kozovci. Ta koruza za konja je tak, ne? Če mu je preveč daš, ga lahko kopita mu zavrejo, ne? Mokri štumfi v mokri čini. Konje treba skucati, ker se povala po svojem lastnem dreku. To je pa najin lonček, evo. Sin lonček puha en čaj in kosila večerje. Tako da, to je legendarni lonček. Iz Kozjanskega, blizu Krškega, dol v Krakovski gozd. Iz Krakovskega gozda Kostanjevica na Krki. Ja, pol pa na Gorjance gor. Kaj preveč ne nosi, zato ko je še mlada. Enih 20 kg ima na sep. Jutri je en mesec, kar potujem. Ja, Tonga, vse gremo, vse gremo. Ja. Mal potujemo okrog. Gremo naprej proti Jančam, pa proti Savinjski dolini. Na Janče pride za... Savinjski dolini. Pa poli tako blizu, fanto. Tukaj nekaj možno i desno, pa je, ne? Čo, kam smo pošli iz Gorjancev? To je bela krajina, pa že tam, ne? Iz Gorjancev so se še pravi gospodična, iz gospodične dol na Kočevje. Ne, bela krajina, pa smo šla po Kočevski rok. Ja, tako je. Pa smo šla po Kočevski rok in iz Kočevskega roga smo prišla čez dol v Kočevje. In pol iz Kočevja v Ribnico in iz Ribnica gor proti Blokam. Travna gora, Bloke, čez cele Bloke in iz Blok dol v Cerknico. Tam smo bila spet na dva dni. Po Rakovško Cijan, pol pa gor na Menišijo. Mate, kje smo že bila? To je bila že kar potka. Ja. Sej pravi, da je Slovenija majhna, vsako kreš peš je kar velika. Ajde se. Ajde se, zdaj pa mi je.